Odlično, zdaj pa lahko le začnemo z našim tradicionalnim, vsakomesečnim tematsko pogovornim večerom. Zahvaljujem se našim gostom iz Brezsmrtnega polka. Objavljen bo na medijih Zveze družen borcev, z vsemi tudi delimi grafikami brez smrtnega polka. Spasiba, što vi prijehali s časom nas v polje. Spasiba, što vi predstavljate brez smrtni polk. Hvala. Vabilo napisali najprej Julija Meserič, ko vas je ne predstavi ideja smrtnega polka. Prvi ena je ta ideja v Rusiji, tam se je razširila po svetu, predvsem v tem španskem krogu. Jaz sem pa Jan Cerar, prvi podpisnik pod civilno pobudo, da bi se ta ideja razširila tudi in pojavila tudi v Sloveniji. Dve leti praktično se ta, te naše aktivnosti so se zdaj, so se upadle z tem časom. Covida, tako da bo moje poročilo o tem, kaj je, kaj smo mislili, vedno ste vedno predstavljali, ko ste tako daleč povezan na pogovor. Julija Reč, pa po drugi strani prihaja iz Rusije, v Sloveniji pa najbolj poznana po tem, da je ena najaktivnejših oseb, ki razširi jezika in kulture na Slovenijo. Pač ima pa pice drugemu tem krogu. Ja, Julija. Dobar dan, pozdravljam. No, torej, tako kot je že moj kolega povedal, sem Julija Meserič, prihajam iz Rusice. Zdaj lahko želim, da te moje tukaj domovine, ker ti je 20 let, sem še v Ukrajini, imam dva otroka. Sicer oba otroka, ki je rojena v Rusiji, rešil čist, smo pripeljali v Slovenijo, ko je bila 10 let stara, mlajša pa 10 mesecev. Jaz prihajam sama iz Sibirije, iz Tjumenske regije, če kdo slučajno pozna. Prav tako civilna iniciativa Brezsmrtni polk ali pa smrtni bataljon, jaz zdaj ne vem, kako bi pravilno ga slovenščino prevedli. Pustimo polk za to, da... Ja, v ruščini je to prav tako zveni, brezsmrtni, torej brez smrti, brezsmrtni polk. Ta civilna iniciativa se je pojavila oziroma štartala tudi v Sibiriji, zato sem omenjala, da sem jaz osebno iz Sibirije. No, ampak to z mano načno povezano. Dejansko, tako kot je Jani povedal, v Sloveniji se ukvarjam pretežno oziroma glavno z ruskim jezikom med otroci priseljencev, kajti nas je vse več, mislimo na priseljencev. In če 20 let nazaj statistika je bila taka, približno 1000 ruskogovorečih priseljencev v Sloveniji, zdaj govorimo o 10 000. Tako da številke so se narasli, prihajajo družine z otroki in v Zavodu Vesela druščina, ki sem ga ustanovila že 15 let nazaj, poučujemo ruščino kot materni jezik prav z namenom ohranjati jezik. No in s tem poučevanjem jezika smo tudi kar nekaj projektov izvajali v tem obdobju 15 let, da bi
Poleg jezika, oziroma jezik prek učbenikov je ena zadeva, jezik prek projektov, povezav, druženje je druga zadeva. Tudi ta brezsmrtni pouk, ko sem jaz začela tukaj prinašati na slovenska tla, sem predvsem mislila na otroke. Kajti kultura, tradicije, spomine so žive in ostanejo žive, sključno od takrat, ko jih nikomu predajamo. In smisel se s ničem ukvarjati za me osebno samo takrat, ko lahko vključimo mladino in, in neko sporočilo prenesemo na novo generacijo, a on pa seveda na svoje otroke. Tako dve leti nazaj smo našli posluh pri enem od podjetij, govorim o Rusih, ki ne samo živijo v Sloveniji, ampak tudi poslujejo. In Jani dela v enem od takih podjetij, ker je direktor zelo, lastnik podjetja, zelo imel posluh do naše inicijative in je finančno podprl akcijo. In recimo to gradivo, ki ga tukaj vidite, zastave, značke, no, balona je Ruski center recimo pomagal večje in manjše transparente, vse to je bilo v tem letu zahvaljujoč sponzorskim sredstvom tudi in kupljeno, naročeno v Rusi, kupljeno in pripeljeno. No, gremo počasi, po vrsti. Torej, brezsmrtni pouk je, se je pojavil v Rusiji v Sibiri leta 12. Čeprav kot javna inicijativa, kot predlog, da ljudje pridejo skupaj. Čeprav posamezne primere in tradicije prinašati slike svojih sorodnikov, ki so bili udeleženci druge svetovne vojne, nastala že, se je pojavljala v različnih regijah, v različnih mestih dolgo. Nekje zdaj, ko zgodovino gledamo, najdemo številko, da od leta 60 so se začeli tako ali drugače spirati med sabo ljudi in prinašati slike svojih sorodnikov k spomenikom v različnih mestih, s tem, da so se poklonili, s tem, da so se zahvalili za zmago, za seveda mir v svetu. Pri nas je to, pač v Rusiji pri nas, tam ne živimo, ampak vseeno v Rusiji je to še posebej aktualno, ker Sovjetska zveza, ki je takrat bojevala z fašizmom, je izgubila 27 milijonov ljudi. In to število, veste, ko z otroci govorim, malo komu kaj pove, ker se ni predstavljaš 27 milijonov ljudi, tudi če je to številko na glas stokrat ponoviš, še vedno vsak od nas si zelo težko predstavlja, koliko je to. Pa vam povem, da v Sovjetski zvezi ni obstajalo niti ene družine, ki ne bi zgubila nikoga, enega, dveh, treh in več ljudi. V času druge svetovne vojne, mogoče si boste več predstavljali, da praktično ni družine, ki ne bi imela koga se spomniti 9. maja. In ko sem jaz bila šolarka, k nam šole ob majskih praznikih vedno prihajali veterane. V tem času, ko sem jaz bila šolarka, so še bili živi veterani in so prihajali. In tudi mislim, da sem srečni človek, ker sem doživela marsikatero zgodbo iz virov, ki so dejansko, od ljudi, ki so dejansko bili na fronti, ki so bojevali. Potem pa seveda te ljudi so odhajali. Ih je bilo vsako leto manj. In zdaj naši otroci seveda tega več ni morajo doživeti. Verjamete, da vsako srečanje s človekom, ki je doživel grozote vojne, je nekaj, verjetno mogoče imate tudi take izkušnje, nekaj posebnega. Malo kdo je pripravljen govoriti o tem. Malo kdo
želi se govoriti o tem. Tu sem imela priložnost že v Sloveniji, sem srečala eno gospo oziroma ena družina, ki je vključila v naše izobraževanje svoje otroke, sporočila, da k njim na obisk prihaja babica iz Sankt Peterburga. Ne vem, če ste slišali, Sankt Peterburg je posebno mesto za celo Rusijo, ker v času druge svetovne vojne je doživel poseben napad, mi rečemo temu blokada, zdaj ne vem kako v slovenščini se temu reči, mogoče isto blokada. Ta blokada je trajala 872 dni, ko je prebivalstvo mesta bilo odrezano od sveta, niso imeli možnosti, da bi pomagali ljudem z hrano, z osnovnimi stvarmi. In v tem času blokade je mirno prebivalstvo, kar nek, v bistvu, je umrlo med civilnim prebivalstvom, je bilo več kot 600 tisoč žrtv. In ta gospa, ki je prišla takrat, nažalost, zdaj je že umrla, v Sloveniji na obisk s svojim vnukom, smo jo prosili, da pride k našim otrokom v Zavod Vesela druščine in pove. In prvi odgovor je bil, ne bi rada o tem govorila. In to, zato sem vam povedala, da marsikateri posameznik, ki je doživel grozote vojne, sploh si ni želi govoriti o tem, ker se je dogajalo dejansko. In jaz to čutim preveč hudega, tako, za navadnega, za preprostega človeka, preveč hudega. Tisti, ki so bili na prvi liniji ognja, tisti, ki so bili v zaledju, ampak so morali delati ne glede na okoliščine, ker so delali v tovarnah, ker so izdelovali recimo orodje, ne orodje, ampak orožje, ja, in tako naprej. No, grem jaz nazaj. Gospa nam je povedala in otrokom tudi pokazala, prinesla ta košček kruha. Je zelo majhen košček kruha in je povedala, toliko smo dobili na en dan hrane. To je bilo vse, kar so dobili, en tanki košček kruha. Pa še bil ta kruh na pol z mešanim, ne vem, kaj so moke dodajali in krompir in tako. Marsikaj so dodajali. In to je bila edina hrana v tem času. Otroci so imeli manj, odrasli več, zdaj, če si delal v tovarni, si dobil malo več in tako naprej. Gospa je to otrokom povedala in sem zelo srečna, da tudi tistim otrokom, ki živijo v Sloveniji, enkrat ta sreča jih je doletela, da lahko to slišali iz prvih ust, ker gospa je bila 8 let stara, ko je bila v Leningradu in v blokadi. In potem nam, kot odraslem, povedala še par zadev, ki so dejansko grozne in o tem samo bomo pamet ohranjali, kar se jim dogajalo v tem času. Zdaj pa grem nazaj na brezsmrtni polk. Sem vam želela povedati samo to, da dejansko nimamo v Rusiji niti ene družine, ki ni bila prizadeta zaradi vojne. In to pamet mislim, da nam rata ohraniti in tudi zdaj. Se zelo trudimo, da ne samo mi znamo, vemo o tem, ampak tudi prenesemo na mladino. Od leta 2012 je štartala od novinarjev, od treh novinarjev v Tomsku je ta iniciativa Brezsmrtni polk in je bila tako dobro sprejeta med drugimi, da leta 2013 je že 15 mest se pridružilo v Rusiji temu, tej javni iniciativi in temu gibanju. Leta 2014 je že 500 mest se vključilo v to iniciativo in leta 2015 govorijo o tem, da je bilo vse skupaj že okrog 12 milijonov ljudi, ki so stopili skupaj v svojih mestih in kot ena kolona s fotografijami svojih sorodnikov, ki so bodi se preživeli ali ne preživeli drugo svetovno vojno, skazali svojo zahvalo vsem, ki so prispevali k miru, k zmagi. In že leta 2015 so našteli 20 držav.
ta številka 12 milijonov ni samo v Rusiji, ampak tudi v drugih državah sveta. In zdaj leta 2018 je bilo že 80 držav vključenih v to gibanje. No in mi smo začeli tukaj dve leti nazaj, mečkan kasneje, ampak dejansko, tako kot je rekel Jani, smo prvo leto, ko smo zastavili marsikateri načrt, tako lepo smo res pripravili plan, združili smo se z veliposlaništvom Ruske federacije, z Ruskim centrom znanosti in kulture in imeli smo tudi odziv strani priseljencev. Odziv pa je bil predvsem zato, ker eno leto prej, torej leta 2020, sem jaz naredila, povabila k sodelovanju. To je bilo prvo leto epidemije. In takrat, ko smo mi naše načrte v bistvu nismo mogli uresničiti, smo želeli se zbrati in tudi s kolono priti do spomenika, ki zdaj veste, da obstaja na Ljubljanskih Žalah. Spomenik, ki je zelo lep. V ruščini imamo, v Rusiji imamo in v ruščini zelo lepo pesem Žuravlji v slovenščini Žerjavi. In je zelo lepa pesem z časa druge svetovne vojne, ki tako se dotakne srca in duše vsakega, ki vsaj malo ve o vojni oziroma o teh groznih časih. In ta spomenik prav lepo se povezuje s to pesmijo. In ker nismo mogli se zbrati na ta dan, ko smo načrtovali, 13. marta so se zaprli vse, je bilo vse zaprto na karantin. In mi pa smo načrtovali ne samo pohod s kolono, po poti tovarištva in tako naprej smo mislili tudi potem pri spomeniku samemu z javno občino Ljubljano Bojani povedal, smo imeti še en tak kulturni dogodek tam. In ker nismo tega mogli, jaz sem poklica povabila vse, ki bi si želeli povedati v svojih sorodnikih, poslati nam zgodbo oziroma arhivske materiale, družinske arhivske materiale, slike in spomine na svoje sorodnike. Tako je nastal zbornik, vam ga takole, ker jih imam več, lahko podelim, da vidite tudi fotografije in slike, ki so jih nam delili priseljenci. Vsaka zgodba je sicer v ruščini seveda govori ne samo o enem, ampak boste videli, pred vsako zgodbo je več pred tekstom so fotografije, to pomeni, iz te družine se spominjajo toliko ljudi. Enega, dva, tri, štiri, eni so bili generale, drugi so bili navadni vojaki, eni so bili v zaledju in delali v tovarnah, eni so bojevali na prvi liniji fronta, različne zgodbe so. In eni so bili partizani, eni so bili ujetniki v koncentracijskih taboriščih in v glavnem vsaka družina ima svojo zgodbo. In zelo sem vesela in zelo sem počaščena bila, da toliko ljudi so se odzvali, tu imamo 100 zgodb. V tem majhnem zborniku knjigi imamo 100 zgodb. Torej 100 ljudi smo se spomnili. In to je bil prvi tak odmevni korak z strani našega občinstva. Smo seveda brezplačno podarili vsem ta zbornik, ki so prispevali svoje arhivske materijale. Tisk zbornika je pomagal plačati, ali poslaništvo Ruske federacije je pomagalo plačati, ostalo pa smo na volonterske osnove naredili. In potem pa pravzaprav zaživela ta ideja, da tukaj ne glede na online in karanteno vseeno nekaj naredimo. Tako da o zgodbi brezsmrtnega polka sem vam povedala. Verjamem, da enkrat tudi v Sloveniji bomo lahko uresničili vse te ideje, ki smo si jih zastavili in cilje, da je pa predajem vsega. In imamo, če imate kakšne vprašanje, lahko potem na koncu vprašati. Nesmrtni polk v Sloveniji, rečeno, nas je poleg najvne še nekaj ljudi, ki so bili pripravljeni to idejo podpreti, spravljeni.
družbi. In predstava, oziroma potem smo potegnili paralelo. Ne. Po svetu to poteka v obliki nekega pohoda, ki se zaključi potem na, nekem, na neki proslavi. Ker je to povezano prav z dnevom zmage, z 9. majem, je to tako, dobro, zdaj tradicionalno, bom rekel, najbolj poznano za Rusijo je pač parada v Moskvi. Pa kot je že Julija povedala, iz leta v leto je to več krajev, trenutno najbrž ni več nevasilne kraje, kjer ne bi tudi na lokalnem nivoju organizirali ta hranjenje spomina na te prednike svoje udeležence druge svetovne vojne. In podobno smo želeli to napraviti tudi v Sloveniji. Ker smo v Ljubljani, je to še toliko bolj, 9. maj je tudi praznik Ljubljane, dani so takrat organizirali spominske prireditve, predvsem pa pohod. To je pravzaprav že mislim, naravna ne, povezava naš pohod brez nesmrtnega polka in pa pohod ob žici okupirane Ljubljane nekoč, pa zdaj pod spominom tovarišča, trenutno tudi natančno ne bom vedel, kako se mu reče. Ne. No, vse načine sem možel. Mi smo si pa zamislili, glede na to, da udeleženci smo rekli, da je večinoma starejši ljudje, ta recimo del trase, ki bi ga v ta namen izkoristili, ne bi bil prav dolg. Ne. In zamišljanje je bilo vsaj od Stožic, te športne dvorane, mimo gramozne jame, mimo tega spomenika talcev v gramozni jami, do Žar. To je 20 minut pohoda, bi rekel, in za otroke in za starejše ljudi, zelo primerna reč. Glede na to, da je pač to potekalo po trasi, ali pa naj bi, ne, potekalo po trasi tega pohoda, se je povezal tudi z organizatorji, ker vedno si malo v dilemi, ne, kaj lahko narediš, kako lahko določene aktivnosti speleš, kam moraš to posebej prijavljati, če prireditelj pohod policiji, ne, ker pa že sam pohod organiziran teče, ne, je bilo naravno normalno, da sem se jaz povezal z tajningom, ki je, mislim, da je glavni organizator za sam tega pohoda. Neposredno sem pa z njimi stik vzpostavil pa s pomočjo mestnega odbora Združenj borcev za ohranjanje NOB, konkretno tu pomagala največ. Doslej, mislim, da sem prvič rekel v svoji občinski lokaciji. Ne. Doslej sem bil večkrat za Bežigradom, kjer je Julka, ne, če jo lahko tako rečem, mislim, da jo s tem strinja, ne. Mi je razkrila, prvič je bila navdušena nad zadevo, pripravljena podpreti zadevo, pomagati, kolikor je pač moči ali pa odbora, ne. Mi je pa povedala, da pa mi pravzaprav nismo prvi, ki smo s to iniciativo v Sloveniji poskusili. Verjetno ste vsi slišali, no, za družino Vidmar zagotovo, ne, da si pa Vidmarja, njegova hči, mislim, da je to živa Vidmar, je pa vsi, je pa to skušala že prva v Ljubljani, kjer mu se spela. Pa je, torej po besedah, ne, in je to ki uspelo do te nivoja sera, da bi stvar res zaživela. Jaz moram pa priznati, pa me je že tudi malo žal, ne, da se pa zdaj v teh dveh letih pa z poživo tudi, ali pa še se živo, ne, še nisem srečal, pa da je prvič se pohvalil, da zdaj ta iniciativa spet živa, ne, nas je biter nekaj ljudi, ne, pripravljenih, ne, to idejo poživeti tudi sami. Torej, prvo leto smo naredili tudi že sam, jaz recimo s
Primožen današnji predsednik krajevne organizacije. Sva še gleda ta, ta del trase, pravda ta pohod. Gledal, jaz sem to zadeval, da se je za družen borcu tiče predstavo samo krajevni organizaciji. Danes, in v bistvu sem bil zelo vesel, ker tega je vse, ne, te pobude, ki je prišla mladih borcev, praktično ste z enim korakom več skoraj naredili, kot sem jaz uspel, oziroma naša skupina, naša pobuda v dveh letih napraviti. Meni se to zdi čudovito, zelo vesel in navdušen, da se mi paša. Najprej zahvaljujem na samem začetku. Pajmo pa, da to ne bo tudi, da to ne bo konec. Torej, leto smo spet, bom rekel, tam novega leta, ponovili, oziroma vse štartar aktivnosti, da bi ta zadeva leto z 9. maja spet stekla, ne? Od, ne vem, srečanja in na veleposlaništvo in sabo in naročali smo materijale, spevili tudi avt, ne. Nažalost pa se do 9. maja zadeva ni toliko sprostila, ker se ukrepov, ne, tih pandemičnih tiče, da bi mi smeli tudi dejansko v živo en del tega pohoda organizirati, ne. Torej, kot posamezniki, tako kot je pohod po poti minulo leto spotekal, ne, le so neke vstopne točke, vse bo to, bom rekel, na prostovoljni, uradno neorganizirani obliki. Ni se smel pojaviti organizator, ki bi rekel, aha, peljem 100 ljudi na pohod. No, pa smo vseeno organizirali dežurstvo. Torej, no, tako je. Še ne. Prav, naša ideja, ne, tega nesmrtnega polka je prvič pohod, ne, z, ki se ga udeležujejo vsi, ki želijo hrant, nadaljevati spomin na svoje prednike, sorodnike, v tej obliki, ki jo je Julija prej opisala, ne, ali imamo slike, ali imamo nek zapis, ali kakršenkoli predmet, ki spominja, ki se je ohranil v družini in ki spominja na te ljudi udeležence. Toda, največkrat po televiziji vidi slike, ne, ki jih pač v nekem okviru z tablico, ne, seveda kot transparent, ne, ponovat protestniki hodijo. Kot mogoče za nekoga, ki ni seznanjen s to idejo, ne, bo zgledal, da je to spet nekaj čudnega. Ne. V bistvu gre pa zres za zelo humano pobudo, idejo. Ne, oprosti, jaz bi vseeno tukaj rekla, da to je uradna simbolika. Uradne polke kot civilna inicijativa ima svojo uradno simboliko in svoje oblike. In recimo tu, kot vidite na tem zborniku, tako zgledajo te transparenti, o katerih pravkar je rekel Janja. To mora biti pač nek, tudi uradno določene so okviri, kakšne so. Mislim na to, kar kaj lahko na tem, na te slike se natisne. Slika seveda svoje, ampak ostalo pa določeno za to že ustavo civilne inicijative, ker tudi obstaja. No, kot rečeno, prvi del je ta pohod, drugi del je pa zaključek na neki zaključni prireditvi. To je pa seveda zdaj odvisno od moči teatorje, organizatorje v istem okolju, kjer je. Za nas je to pač pomenilo doslej, zdaj mislim, da že pri samim spomeniku. Ja, od takrat, ko se je pojavil, 3 leta nazaj se je pojavil. Torej, mi smo to traso pohoda izbrali tako, ne, da se zaključi ob spomeniku na Žalah. Vse, to hočem vas zdaj povedati. Ne. Mogoče v Sloveniji je posrečeno, ne, lokacija zdaj, tega ruskega spomenika, ki je v neposredni soseščini Sloven, tudi vse slovenskega partizanskega spomenika na Žalah. Tako da ta drugi del vsako leto
poteka, oziroma letos je bil to pač edini del, ne samo prireditev o spomenikih, poteka usporedno. Recimo delegacija zdaj ruskih predstavniških organizacij, uradnih, neuradnih, civilnih pobud in pa slovenskih. Se srečamo tako pred enim spomenikom in pred drugim spomenikom. Tako leto najpomembnejši predstavniki so predstavniki mesta, prav mesto Ljubljana položi venec in pred ruskim žrtvam, položi venec prav župan, Zoran Janković in vse. Z ruske strani so pač najvišji predstavniki veleposlaništva, če ni v tistem letu, da nas ne počasti pa nekakšen obisk veteranskih organizacij, tudi sam iz Rusije. Ne. Tisti pa dajo tem prireditvam poseben pečat, ker pride priznanje. Seveda, kot rečeno, je pa teh tudi v Rusiji. Tudi tudi se teže pričakovati, da bo prišli še ta polet iz Rusije. To je zdaj, v bistvu, so otroci vojne. Tudi pač. Ogromno otrok je bilo v vojni, ki so tudi delali, ki so pri partizanah so bili in taki so še, odrasli pa ni. Dobro, jaz mislim, to je ta ideja. Dobro. Način zaživela tudi. Hvala našim gostom za predstavitev. Zdaj pa kar odsprl za vprašanje, če imamo kakšno vprašanje, kakšen komentar. Naše udeležence prek spleta, pa naše udeležence tukaj v dvorani. Ker povejte. Seveda. Ja. Jaz moram reči, da mi ta ideja zelo všeč, ker sem bila priča temu. In sicer leta 2017 v Moskvi Putin povabil slovensko polno organizacijo na parado ob 70-letnica. Osvoboditve. Skratka, eno obletnica. 70-letnica potem, ko je bil tukaj. Tako je. Zdravalo. Kapeljice je bil... Stolet kapeljice, potem je pa treba zahvalo. Bil zelo ganjen. In je bil zelo ganjen. In med temi sem tudi to čast imela, da sem na tej paradi postopovala. In ob tej paradi potem je tudi se pojavil ta besmrtni polk na krasni plašadi. Na rdečem trgu, ne? In to je bilo udeležencev takrat, so rekli, da je bilo okrog milijon. To je bilo fascinantno. Še zdaj se mi v bistvu, kot si ne grejo po konc, ko sem jaz to videla, kako je tiho šla ta množica čez tist široki rdeči trg z slikami, da je reka ljudi bila gor skozi po proti Kremlju. In to, mislim, da je to zelo, zelo lepo in pravzaprav se tudi spomnim Žive Vidmarjeve, ko je leta 2019 predsedstvo Zveze borcev takrat, Piške, ne, je neko idejo dajala, ampak res uresničila v življenju in ni nikoli mogla spraviti. Ne. Tukaj, tukaj mislim, da je Zveza borcev tista, ne glede na katerem nivoju, ki bi mogla to sigurno podpreti med svojim članstvom. Mi dejansko nimamo, mi imamo veteranov še nekaj, ne. Pri nas recimo jih imamo čisto predno 85, pa mi smo ena ogromna organizacija ljubljanska, ki so želesto nas članov, imamo pa še zmeri 85, bi rekla veteranov, to se pravi, ali udeležencev NOB, taboriščnikov, ukradenih otrok, skratka s tem statusom. Ne? Tako da, mi smo pa potem organizacija, ki pa pravzaprav ni več pogoj, da se ti veteran, ampak pač mi smo zdaj nadaljevalci teh tradicij,
teh vrednot prenašalci v naprej. Tako da, karkoli se bo okrog tega dogajalo, jaz mislim, da, bi, da bomo zelo z veseljem tamo predsedujemo. Kako jaz bi tukaj rekla, da poznam ogromno ljudi, ki s srcem to podpirajo. Po drugi strani poznam tudi ogromno ljudi, ki pravijo, to je vse spolitizirano, to ni rabno, to nekdo plačuje, to, to jaz imam tudi, pravijo meni sorodnike, ki so bojevali, ampak jaz nikoli ni bom izpostavil sliko, nesel nekam, ker to je vse spolitizirano. Tako da jaz poznam diametralne nasprotne mnenje. Tako. In tukaj, še posebej, ko želim, da ta tema pride do mladine, je šla po poti, da govorimo o lastnih zgodbah. Recimo, v tem zborniku je zgodba mojega deda. Mi dva nisva bila povezana. Nažalost, tako življenje je bilo, da družinsko ni, se ni šlo. V glavnem, jaz od njega nikoli nisem doživela kakšen zgodb. Ampak potem sem prosila starše, da grejo, pri nas je to vojenka mati. Pri nas je bilo nekaj podobnega. Ja. To so pač urade za vojsko. Organizator nabor je. Naborne komisije, ampak ona je delovala v okviru... Glavno, to so arhive, gledajte, to so arhive in se tudi tam lahko prideš in zaprosiš kakršne koli informacije glede svojih sorodnikov, če dejansko se upravičeni. Moj oče je šel tja in potem prinesel je kartico tega deda mojega, iz katere je bilo razvidno, da spet imamo pesem v ruščini, a ti pol Evrope prašagal, torej polovico Evrope je pišačil. No, on je dejansko to, tak človek iz tej pesmi, ki je pišačil celo Evropo. Za Dunaj je bojeval, za Mađarsko, za Budimpešto. Ima nagrade iz tega obdobja za osvoboditev, recimo Dunaj in tako naprej. In ko govorimo z mladino, jaz mislim, da najbolj do izraza pride prvo, da poveš svojo zgodbo oziroma svojih prednikov. Potem pa prosimo jih, da povprašajo starše, povprašajo babice in dedke, s katerimi ponovadi takole prek online povezave, vseeno so v stiku. Kaj pa pri vas? Kdo pa pri vas? In potem nastanejo dejansko neprecenljive zgodbe, pridejo na dan, in potem, ko otrok lahko s ponosom pove, da je moja babica to in to, moj dedek ta je, prav, babica, prav dedek, se ve. Potem pa vemo, da smo tam. Potem to niso več številke, ki se ne dotaknijo mladine, ampak sponosom lahko pove zgodbo svoje družine. Tako da ta zbornik, recimo, jaz vidim kot osnovo, ker tukaj so ljudje povedali svoje zgodbe, kot osnovo tudi sodelovanje, recimo, z slovenskimi organizacijami. Če bi nekdo šel v inicijativo, da zbere zgodbe partizanskih udeležencev partizan, ne vem, bi lahko naredili dvojezični zbornik, zgodbe take. Tukaj ogromno se da narediti, ali pa bi to privedli v slovenščino, pa da dali še slovenske zgodbe, pa bi jih privedli v ruščino. Veste, koliko se da narediti, da ozaveščamo in prinašamo. To je moje, ne vem, ideja tudi za nadaljno sodelovanje. Hvala za odgovor, pa hvala Branki za vprašanje. Naj še za naše poslušalce preko spleta in v prihodnosti povemo, da Branka je predsednica Združenja borcev za vrednote NOB Moste Polje, ki so nam tudi danes vstopili prostore, da se lahko uživo dobimo. Bi pa zdaj dal besedo Manci, ki je dvigala roko. Oj, privjet, kak vaše dela? Atlično. Jaz sem imela tudi to priliko, da sem bila v Rusiji in sicer šel v Sankt-Peterburg. Tako da sem htela doživeti življenje tudi in vse, vsa priliko študijo tujino. In zelo veselim, da se je gospa Julija Lica te inicijative izbrala
zgodbe ljudi, kar sem imela tudi jaz ta privilegij, sem točno slišala, čeprav sem bila tujka, ampak sem se počutila kot doma. Študentje se ponavadi odločajo za študij v okviru Evrope. Jaz sem bila bolj drzna, pa sem se odločila za študij izven, oziroma okviru bilateralnih možnosti. No. In moram reči, da je to moja najlepša, pa najboljša izkušnja, kar sem jo imela. V zvezi s tujino, pa sem potem tudi na podlagi te izkušnje tudi dobila službo v Dubaju, pa tako, no, v glavnem, kakorkoli. Moram reči, da se mi je zelo dotaknilo tudi 9. maj in praznovanje 9. maja. In moja želja je, osebna, da bi en dan lahko živela enkrat živela v Sankt Peterburgu. Tako da me zelo veselino, da, da ste se odzvali temu povabilu. Tako da, ja, fajn, hvala. Hvala, Manca, za vprašanje oziroma za komentar. Nekaj vprašanje, pa komentar, ampak sem zelo vesela, da, da lahko sodelujemo. No. Da lahko sodelujemo. Ja. Zdaj, jaz je to vprašal, trenutno ste pač iniciativa oziroma pobuda, nameravate morda ustanoviti pobudo? Da lahko rečemo, da obstaja ne samo svet ljudi, ampak ne vem, več ljudi, ki si to ne, vem, ne samo želijo, ampak tem se želijo ukvarjati. Potem, ja, drugače pa imamo vsi delo, a veste, imamo vse službe, imamo jesno zavod. Ogromno organizacijskega dela bi prinesla sabo še ena ustanovitev nekega društva. Mogoče v bodoče, ne bomo rekli ne, jaz bi rada videla, da pridejo posamezniki in izrazijo željo sodelovati, se pokazati, se udistovati v tem, če li potem lahko govorimo o nečem formalnem. Jaz sem za neformalne povezave. A veste, lahko ustanovimo 10 društv in bomo vsakem po 3 po zakonu zadostili vse, ampak ne bo pa nič od tega. Ali bomo vlekli, ne vem, neke dejavnosti, formalne spet sestanki, jaz sem proti temu. V svojem življenju toliko sestankov imela in toliko volonterskega dela in vsega ostalega, da se želim dejansko neformalni odziv doživeti. Mislim, da uradno, formalno Zavod Vesela druščina pomot odgovarja tudi tem ciljem, ker je ustanovljen z namenom ohranitve tako jezika kot tudi tradicij na kulture, Zavod za izobraževanje in kulturo. In če bo kakršnakoli potreba po formalni organizaciji, mi imamo Zavod Vesela druščina, ki tudi ima status zavoda v javnem interesu strani ministrstva za kulturo. Tako da vse pravne formalne izhodišče so že. Če eno društvo res ne bo nič prineslo. To je moje mnenje. No, jaz bi vam pa sicer malo drugače predlagal osebno. Bi pa predlagal vsem v bodočnosti, ko vas bo več ustanoviti društvo, ker vam bo pa ta formalnost učene sestanki niso novi. Ampak obstoje društva vam bo pa omogočil lažje sodelovanje. Preko Zavoda Vesela druščina. Mi recimo imamo Maslenico, festival slovanske kulture, ki ga že 10 let izvajamo. Da je od tega zadnjih 5 let na Pogačarjevem trgu. Ne rabimo društvo Maslenico ustanoviti. A veste, to je pust, slovenski pust, vročenje Maslenic. Ne rabimo prav za to društvo imeti. Zavod Vesela druščina zbira 5000 minimalno. Tiste dan pride na Pogačarjev trg ljudi in miščan in gostov
In župan Janković že vsa ta leta odpira festival in veliposlanik se pridruži na otvoritvi Društva Srednje Ruse, podpira marsikateri dogodek Zavoda Veselo Društje. V bistvu s formalne strani, samo da se imenujemo smrtne polk, jaz mislim, čim manj bomo formalizirali, tem več bomo ljudi dobili. V bistvu dobili, jaz jih ne želim dobiti, ampak pritegnili. A veste? To je moje osebno razmišljanje, kaj ti vidim, še posebej med priseljenci, da se bojijo te formalizacije, se ne želijo političnih, ne vem kakšnih dogodkov. Moram priznati, da med priseljenci kar precej odziva dogajanje med Rusijo in Ukrajino. In boleče doživljajo vse to. In to, za enih je to domovina za eni strani, za drugi z druge strani. In mi smo to že na začetku, ko so se začeli nemirne spopade, smo pri nas med starši, ki so k nam vsak teden pripeljali otroke, ustavili. O tem se ne pogovarjamo tukaj. Med otroci ne vzbujamo in tudi preko otrok ne podajamo izjave, ki niso primerne, ker se je začelo, veste, težko ustaviš, če ne ustaviš pravočasno. In so takrat pravočasno ustavili. Tu pri nas, recimo v Zavodu Veselja Druščina, je cela Sovjetska zveza. Mi imamo otroke iz Ukrajine, veliko ukrajinskih otrok, iz Kazahstana, iz Belorusije, Moldavije, Moldova je zdaj. Ne vem, kaj, ogromno, ogromno. In z nas smo vsi povezani preko ruščine, ne delimo se glede na izvorno državo, domovino, ruščina nas povezuje in skupne tradicije nas povezuje. Če bi jaz za vsak dogodek organizirala društvo, mi bi že zmanjkalo prstov na rok, veste. Res. Predvsem gre za poudarjanje te osebne note, zaradi te osebne note kot same pa za ohranjanje. S tem bi lahko uspeli. Vse ostalo jaz osebno si ne želim. Ja, jaz se v bistvu tukaj na načelni ravni z vami strinjam. Gre prav za to empatijo, za spomin in za povezovanje ljudi na človeški ravni, tako, ne pa na institucionalni. Vedno, ko se bo pojavila neka administracija, bomo poslušali očitke, tam se financirajo, tu se financirajo. Jaz se tega ne želim. Jaz nimam nobenega financiranja trenutno, razen sponzorskega, ne sponzorski, to celo ni sponzorstvo, to je mecenatstvo, to je, ker sponzorstvo predpostavlja reklamo. Smrtni polk pa prepoveduje reklamo. Mi recimo, pogledajte, na vseh teh ni označeno, kdo je to prispiral, ker to je tudi prepovedano. In jaz sem pripričana, da bomo našli za vsako leto dovolj donacij, da organiziramo lep dogodek. Ne vem, jaz imam tak občutek, ker tudi vidim, koliko so ljudi pripravljeni, pa tudi koliko poslovnežev v Sloveniji iz bivše Sovjetske zveze. Vse mi gre, da rabimo milijone, vse jih ne rabimo, a veste? Za dobro razumevanje ne rabimo velik denarja. Da neka pijačka tam okrog tega dogodka, da nek koncert... Partizanski golič. Ja, mi smo govorili, partizanski golič. Mi smo želeli tudi, tudi povabiti slovenske društva, partizanska, v bistvu, zato, da iz različnih regij v avtobuse pride. To bi bilo res tako zanimivo. Mi smo imeli za tiste leta, ko so nas zaprli v karanteno, celo predvidena sredstva od aspekt donacij, da bi mi donirali avtobuse in bi prišli ljudje z različnih koncev. Pravljeno, ampak potem, da nismo mogli več naučiti in ljudi res so vegani. Jaz mislim, da ko bodo razmerje omogočili oziroma dovolili, bomo še poskusili. Ali pa teleorganizacije partizanske, ki jih imamo v Sloveniji, saj vsaka verjetno lahko prek različnih svojih donacij tudi avtobus organizira. Po mojo, to ni problem. Da dobro vzdušje in dobro voljo. Če pa enkrat se to zgodi, tudi takrat ne rabimo. Društvo prav za to. No, zagotovo lahko računate na podporo mladinske organizacije, pa mislim, da tudi Moste Polje, to lahko zdaj zagotovo rečemo. Bomo pa mi tudi delali, da
spravimo besedo o vaši ideji. Mislim, največ se da preko takšne povezave, preko empatije, preko razumevanja med posamezniki. Tem pride. Če pa bomo dopisali. Ja. Zato smo se pa danes srečali, da se bolje razumemo, da se malo pogovorimo. Jaz bi vam tudi podarila danes še en zbornik, ki sem ga delala mečkan prej, da tudi vi veste, da ohranimo spomin leto 18, ne samo na drugo svetovno vojno, ampak na naše sonarodnjake, ki so živeli, ki so se priselili v Slovenijo po prvi svetovni vojni, po revoluciji. Ta zbornik združuje zgodbe spet različnih ljudi, ki so takrat... Iz takšnih in takšnih razlogov se znašli. Kako si tem reči, da je ljudi, ko pridejo iz različnih držav in počel v Evropo? Begunci. Tako kot begunci so takrat prišli, a veste? Imigranti, ne? Tako, imigranti, tako kot begunci so prišli. Jaz sem tu prav v tem zborniku se pisala na tej strani, da takratne ruske emigracije so bili, lahko primerjamo z begunci zdaj, v tem svetu, v sedanjem svetu, ker so imeli s sabo par prtljage in so šli, sploh niso vedeli, kam so šli. Potne liste so se uredili za tujino in Slovenija jim je takrat ponudila, kot marsikatera evropska država, začasno namestitev, potem so šli naprej, v glavnem so šli v Francijo in še naprej, ampak nekaj pa jih je ostalo in med njimi ogromno kulturnikov, ogromno znanstvenikov, med drugim tudi 19 profesorjev Ljubljanske univerze, ki je 100 let nazad bila odprta, ustanovljena, ampak zadeve so se zavlačevali iz Beograda, ko sem brala zgodovinske arhivne materijale, ker ni bilo dovolj profesorskega kadra. In begunce iz Rusije takrat so napolnili in dopolnili kadrovski program in 19 profesorjev z visoko, najvišjo izobrazbo so začeli takrat delati. Profesori so bili po svoji strani presrečni, da so našli službo, so bili pripravljeni tudi brezplačno delati, ki so še plačali. Oni take zgodbe potem za sabo postili, da je Slovenija za njih bila dejansko raj, ker so doživeli službo in še penzijo so potem dobili pokojnino. No, potem v Ljubljanski drami, na Blotskaja in ogromno tudi drugih, balet v Sloveniji je nastal, zahvaljujoč tudi priseljencev iz Rusije in tako naprej in tako naprej. Glavno, probamo zbirati tudi te zgodbe in povizovati jih sedajnostjo, ker marsikdo je tukaj pokopan potem bil, pustil, kakšen spomenik obstaja. Hvala. Danes je pa z nami še drugače član predsedstva Republiške organizacije, in tudi mestna organizacija, dr. Martin Premk, pa mislim, da bo imel kakšen komentar, sem uslišal. A se slišimo? Da. Čisto kratek komentar. Se jaz zadevo poznam, ne? Sin... Halo? Odlično. Ne, skratka, kar je treba samo narediti, da se to samo nadaljuje, nadgradi in jaz bi predlagal, da enkrat to predstavite tudi na predsedstvu Zveze borcev, ker Zveze borcev bi na vsak način pomagala pri organizaciji, ne samo na mestnem nivoju, tudi na nivoju predsedstva, samo toliko. Hvala, veste kako, jaz bom tako povedala, jaz se navajam delati tako, da ljudje sami ponudijo podpor, tako kot ste vi zdaj povedali. Če na tak način pritegnemo pozornost k delu, ki ga opravljamo, potem smo na pravi poti. Tako da, jaz ne bom trkala na vrata, če pa vam se zdi, da je to vredno, potem bom zelo hvaležna, če zadevo izpostavite tudi druge in če bo potrebno, z veseljem bom prišla kamorkoli in bom še enkrat nastopila. Hvala. Hvala. Manca, imaš ti roko gor namenoma? Bo še kaj povedala? Ne. Za sebe pa ponujem vsemo kakršno pomoč
v zvezi z delovanjem? Ну, то же манца, я говорю о русский и еще изучаем этот язык. Я учитель русского языка 30 лет, поэтому если вам нужна будет практика, пожалуйста, всегда я готова с вами поговорить по-русски. Спасибо. И подготовки к экзаменам. Спасибо. Серджан, ово едно опрошание. Рестие, сестер се поговори же крм, ker dost premaknil od tega, ampak vmes ste omenili sovjetske partizane in to je pač tema, ki, o kateri v bistvu izven Rusije zelo malo slišimo, pa čeprav jih je bilo kar veliko, pa me zanima, če bi nam lahko malo več povedali o teh skupinah, kaj so oni počeli, kako so sploh nastali. Ja, jaz nisem, vam po pravici povem, podkovana na tem področju, da bi zdaj vam podrobno vse razložila. Je pa ogromno, sem pripričana, ogromno materijala na to temo in bi se dalo o tem posebej pogovoriti. Ker partizane so obstajali praktično povsod, ker tam, tako kot v Sloveniji, so se vključevali lokalni ljudje in ženske in otroci, ogromno, recimo, vojakov, ki so bili ranjeni, so skrivali, grobovali. O tem bi se dalo posebej pogovoriti. Zdaj trenutno nočem govoriti na pamet. Ja, jaz osebno nimam, zato sem rekla. Tako. Ampak to ne pomeni, da jih ne obstaja. Samo jaz nisem. Nočem pa povedati, da na ozemlju Slovenije je več kot 50 grobov sovjetskim vojakom, ki so večinoma pokopani skupaj s slovenskimi partizani, ki so to grobišče. In naše veleposlaništvo zadnjih 5 let upravilo ogromno dela v zvezi s tem in samo lahko občudujem njihovo delo, sistematizacijo. In zdaj, to leto, ko nismo spet mogli ničesar delati, smo na tej spletni strani Besmertne polk na Facebooku objavljali naslove grobišč in spomenikov, kjer so skupaj slovenskimi partizani pokopani tudi sovjetski vojake. In vemo, da v Murski Soboti je to posebno območje, ker tam so potekali bojišče, tam je dejansko bila fronta. V ostalih regijah pa so to že praktično partizane, so se pridružili partizanom in so našli, ali pa tisti, ki so ušli iz taborišč, so se pridruževali partizanom. Tako da tu poskušamo zdaj vzbuditi pozornost in kar nekaj mi je uspelo, ker so posamezniki šli in so nam potem pošiljali z 9. maja ali pa blizk 9. maja v tem obdobju so šli k tem grobiščem, želi mogoče rože ali pa samo prinesli spet slike svojih sorodnikov in so nam poslali slike iz teh mest. To je bilo v območju Celja, v območju Maribora in v območju, a veste kje, Primorske. Tako da tu je ogromno še za narediti, ker ni samo Ljubljana je tako mesto, čeprav največ priseljencev živi tukaj. Po drugi strani, o partizanah bi seveda želela mogoče poseben pogovor in bi rada vam kaj povedala, sem nisem danes res pripravila. To bi bilo sredotočeno na Besmertne polk. Hvala za odgovor. Če bi rad nekaj povedala. Martin, povej. Mikrofon najprej. Ja. Seveda moram dodati tukaj, da za leto 2022 v Goriškem muzeju pripravljamo, jaz sem soavtor, razstavo o ruskem bataljonu pri slovenskih partizanih. Tudi za ruskim kulturnim centrom. Ker večina teh, ki je pobegnila iz nemške vojske, posebej iz turkestanske divizije, se je borila na Primorskem v okviru 9. korpusa. Tako da delamo tudi na tem, tako da predvidoma je ta razstava, bo otvoritev ali maja ali pa junija 2022 v Goriškem muzeju. Samo toliko sem pač moral dodati. Stavila, da zdaj 22. junija
je dan začetka dan vdora fašistskih vojsk, napada na Sovjetsko zvezo. In zdaj, ko nismo mogli 9. maja ničesar organizirati, je tudi opcija, da bo nekaj zdaj 22. junija strani veliposlaništva organizirano. So nas tudi nekako predlagali, da prinesemo brezsmrtni polk na 22. ampak mislim, da zdaj malo drugače je že. Ampak bo pa zagotovo nekaj dogodkov, ker za vse nas je to tudi datum 22. in se ga spominjamo in obeležujemo in tudi govorimo o tem, da o začetku vojne na tleh moram spet dodati, ne? Dajte, 17. junija imamo v Štalagu 18 konferenco o operaciji Barbarossa, napadu na Sovjetsko zvezo, kjer bo, kar je najbolj pomembno, kjer bo povabljena tudi mladina iz Mariborski gimnazij. Ne? Tako da, to recimo bo zdaj obeležitev. To obdobje od 9. maja do konca junija je tako aktivno. Hvala vam. Jaz bi dodal mogoče to, ne, da če smo se srečali v okviru mladih borcev. Jaz največ pravzaprav v zvezi z smrtnim polkom razmišljam o tem, kakšno obliko ne bi on dobil v Sloveniji. Težko je, ne vem, saj jaz tako prepričam bolj pri sebi, ne, navdušiti ljudi ali pa jih pripraviti v neke aktivnosti, ne, če bi postali samo, ne vem, pri materialih, ki so pač naravno v cirilici, ne, ker je pač pisava Rusije, Sovjetske zveze, zdaj, ali gre samo za to, da vsaj poslovenimo te, ne vem, kako je simboliko, ne, ali bomo obdržali tole zvezdo žerjavom, ne, ki je simbol za Ruse, ne, za deležbo v borbo v drugi svetovni vojni. Ali bomo vključili, ne vem, našo trobojnico, ali našo zvezdo, ali Triglav, ali kaj podobnega. Ne? O tem je še vse, to je še vse dosti nedorečeno. Ampak se mi zdi, da če želimo prepričati Slovence, ne, da bi v tej podobni obliki ohranjali spomin na svoje prednike, ki so se borili, ne, tudi za svobodo ali pa za današnjo Slovenijo, da je treba neko primerno obliko tem nesmrtnemu polku dati, ki bo dejansko jih povezala s to. Tako kot smo prej se že pogovarjali, težko je nekoga navdušiti pa povezati z ne vem, nekim pohodom nekaj daleč, nekaj kilometrov stran. Eno stvar, ki bi jaz ohranil, pa definitivno peterokraka zvezda. To pa gledajte, se je simbolika, srednji naš simbol. Srednji simbol, torej originalni iz Rusije in tudi pri nas srednji simbol. Skupni simbol. No, neki skupni. To je, ampak okrat, da se je lahko potem ta nova simbolika deli. In mogoče simbol uporaj. Gotovo je. Ampak ni rdeča zvezda edin, ne, simbol ali pa manifestacija. Seveda se lahko, glede to, da je to skupni simbol, tako v Rusiji kot pri nas bi se lahko okoli tega gradil. Ali bo Petra mogoče za mladino. Jaz se v bistvu pridružujem vsem do zdaj povedano stvar stvari. Mislim, organiziranja se meni zdi osebno, da se pod tem simbolom je vedno več ljudi, vedno več mladih ljudi, vedno bolj čutimo to enotnost in to kolektivno zavest, ki smo jo zdaj v tem umestnem času nekako izgubili. In kolikor se smo rekli, ne, da se poskušamo nekako, da poskušamo nekako ohranjati tukaj apolitičnost, je treba še vedno poudariti tukaj boj proti fašizmu, potrebno je poudarjati boj proti sovražnosti. Ne vem, zakaj pri nas se to pač jasno povezuje tudi z neko določeno politično stranjo. Žal, meni je zelo žal, ampak apolitičnost z idejo miru v naši državi težko ohranjamo. In tega se tudi mladina danes zaveda. Jaz vsak petek kolesarim.
in kolesarjem s Partizanko. In Rdeča zvezda je moj večni spremljevalec. Dobro. Če ni dodatnih vprašanj, bomo na tej točki zaključili ta naš uradni del. Mislim, da smo kar izčrpno se pogovorili. Zagotovo pa to ni naše zadnje srečanje in upam, da smo še videli. Sodelovali, kot sem rekel, bomo sodelovali. V dinski organizaciji bomo nudili vsa podporo, ki jo bomo lahko. Združenje. In bomo tudi delali na tem, da zavedanje o vaši pobudi tudi razširimo drugod po Sloveniji med ostalimi združeni, ker se enostavno še ne ve dost, po mojem mnenju. In bomo mi šli lepo, tako kot smo danes tukaj sedimo, bomo lepo povedali našim tovarišem, kaj se dogaja, in zagotovo bomo iz te inicijative, iz te pobude naredili nekaj zanimivega. Lahko rečemo, da se pripravljamo na 9. maj. Ja, med drugim je to tudi simbolika 9. maja, ta pentle se imenuje Georgijska lenta. To je barva najvišje nagrade vojakovanja v Rusiji za vojaške zmage. In že nekaj časa, že nekaj let, ta pentla, Georgijska pentla, je simbol zmage. In v Rusiji za 9. maj vsak si ali pripne, ali pa zareže na avto, ali pa na torbico. To je taka enotnost, ki se tem, jaz v Sloveniji vidim, tako naši, to so naši. Pa mene. Prijatelji. Ne, prav, tudi vaše, pa mene vidite pa še. To je nekaj teh petelj sem vam danes prinesla, ker to se ne kupuje, to brezplačno se deli. Se mi zdi, da je ena taka lepa simbolika povezovanja. Dobro, najlepša hvala. Aplauz, mamo. Bomo tole zaključili. Adio. Na